Opozorilo. Vse izmišljeno so dogodki, vsaka podobnost z naključnostjo je zgolj resnična. Staršem priporočamo ogled pod vodstvom otrok. Siyasatu al-iqab al-jama'i inma hiya siyasatun 'unsuriyatun tantahijuha hukumatu Tel Abib al-'unsuriyya bihadaf tadyiq al-khinaq akthar wa akthar 'ala al-muwatinin. Sara al-'adra tilfizyon Falastin min qaryati 'Abud Ramallah. Produkcija medijske vile. Dnevni tednik. Prve in zadnje vesti. Z vami vsak dan v sredo ob pravi uri. Danes. Danes praznujejo Emmanuel Macron, Samuel Motherfucker Jackson, bombnik Juncker 88 in Sneguljčica. Čestitamo. I takvoga fukaruka da nas u narod... Črnogorščina v mednarodno veljavo. Nekakva je kriza, nekakvoga morala. Slovenske taktične enote proti silam zla. Razočaran Zahovič, Janez Janša kupil krvavec. Čudovito okolje in pogoje za naše zimske športne igre. Ljubljanskega župana napadli nagrajeni mladi raziskovalci. Da je med protestniki tudi štipendijska mesta občine Ljubljana, torej tista, ki prejema javni denar mestne občine Ljubljana. Pa ne razume to, kdo razmore. In Beti. Lepo pozdravljeni. In za domovino z Natom naprej. Z vami sva danes Lana Skuz. In Tone Ganžemana. Najprej se bomo posvetili terminološko-sindikalnim zagatam. Slovenska spletna omrežja je okužila nova beseda, skovana iz tujk pres in prostitucija. Beseda označuje fizično uslugo, ki jo javni novinar opravi v zameno za denar ali vpliv. Naročniki so ponavadi poslovneži ali strici iz ozadja. V kakšen kontekst se izraz postavlja in kaj načrtuje novo ustanovljeni sindikat, pa odgovarja vodja prestitutnega sindikata Free Prestitute Ivan Toporišičič v naslednjem prispevku. Šport. And is threatening to pervert an entire generation. V slovenski strokovni pogovorni jezik je izraz prestitucija zašel potem, ko je edini vodja opozicije našo javno televizijsko hišo označil zgolj za javno hišo. Odslej število prestitutov in prestitutk samo še narašča. Glede na to, da se je naša stroka razpasla tako na RTV kot v desnih medijih, kot so Zdrava Slovenija, Domovina.si, Demokracija, spletni časopis.si, Reporter, Požar Report, Planet24.si, Škandal24 in Radio Študent, pa se v sindikatu prestitutov zauzemamo za politično stališče, dekriminalizacijo, boljše plače ter prijetne delovne položaje. Tudi mi bi radi živeli dostojno. Končno se je nekdo opogumil in začel problematizirati način plačevanja našega dela. Tako je. No, mi pa nadaljujemo v bivši prestolnici prostitucije, korupcije in tobaka v Podgorici. Prejšnji teden so namreč v črnogorski vladi potrdili, da je črnogorski jezik dokončno ločen od srbskega. Slovnici pa so dodali celo dve črki več. Očitno razliko lahko slišite tudi v praktičnem preizkusu. Jebote, ovaj Milo. Šta nam re? Ajde, donesi jedno pivo. Jebote, ovaj Milo. Šta nam re? Ajde, donesi jedno pivo. Mi
pa se selimo k bolj možatemu preizkusu. Slovenija je pogumno in samozavestno skupaj s 27 članicami podpisala nov dokument. Poglejmo katerega. Now we must be ready for a new danger. Vreme. Duck and cover. Duck and cover. Duck and cover. Don't wait. Ruska aneksacija Krima. Ukrajinska pridružitev NATO. Ameriška potrditev Jeruzalima kot prestolnice Izraela. Pridruževanje Hrvaške, Srbije in Turčije Evropski uniji. To so samo nekatere od perečih problematik evropskega varnostnega območja. Slovenska vojska po poročilu predsednika Boruta Pahorja še leta 2015 ni dosegala mednarodnih standardov. Zato je vlada poslej sprejela vrsto zakonov, ki so omogočili večji proračun za slovensko soldatesko. In končno, po letih skupnih vojaških vaj v Ukrajini, Madžarski, Kosovu, Afganistanu in Pohorju je slovenska vojska končno podpisala sporazum PESCO. Ta vključuje skoraj vse evropske in druge države, Slovenija pa bo mednarodnim grožnjam dodala svojo pehoto in motoriziran oddelek. V Ukrajino so že poslali 201 primerek bojnega vozila Renault Kangoo, ki je primeren za prevoz potnikov in vojaških psov, v prtljažnik pa se da varno namestiti tudi peti sedež. Slovenska vojska bo za domače potrebe odslej uporabljala slovenske železnice in, ko bo urejena zakonodaja, tudi Uber. To pa še ni vse. Obtoženim v škandalu Patria so se razveselili obrazi oklepniki. Patria, končno v uporabi. Po mnogih lažnih novicah o tem, da so Patrie pokvarjene, da ne delujejo dobro in da jih v bistvu sploh ne potrebujemo, je slovensko javnost presenetila vest, da so Patrie prestale prvi ognjeni krst. Ujemni. Patrije so temu primerno pobarvali in dodali proticivilno zaščitno mrežo. S tem je Slovenija še enkrat pokazala, da zmore pametno kupovati, ter da je prav in pravično, da novi oklepniki branijo tako Slovenijo kot slovenske interese, pa čeprav ujemno. Toliko. To je bilo za danes skoraj vse. Oddaja Dnevni tednik v sklopu vseevropske mobilizacije organizira natečaj v iskanju primernega slogana za prihajajoče vojaške akcije. Slogan Bolje rad nego pakt je že rezerviran. Vse ostale predloge pa pobiramo na spletnem naslovu dnevnitednik@gmail.com ali pa jih prilepite kot komentar na družabnih omrežjih. Rezultate bomo objavili v prvi oddaji novega leta. Do takrat pa pridno plačujte davke, ker je varnost pomembna. Lahko noč. Zdaj pa Oh Betty. Slovenske železnice po kraji goriva in stavki čakajo novi udarci. V Britaniji legalizirali proteste proti splošni lakoti in revščini. Poraba mikrovalovk še raste. V Ugandi prepovedali korupcijo, v parlamentu napovedujejo nemire. Preiskava ameriškega senata ugotovila, da so za civilne žrtve po večini krive mrtve muhe na pilotnih kabinah. Sponzor oddaje so pirotehnična sredstva in dimne bombe Enola Gay, ker nikoli ne naredimo nič narobe. Od vekomaj, na veke vekov. Amen. Produkcija medijske vile. Dnevni tednik. Z vami vsak dan v sredo ob pravi uri. Radio Televizija Študent.